Basni del harmonike se mogoče zdi bolj obroben, sploh če harmoniko spremljajo drugi inštrumenti, kot so kitara ali bariton. Takrat igranje basa v harmonikarju služi predvsem za občutek ritma. A ko igramo sami, oziroma smo v situaciji, ko lahko pridejo basi do izraza, se da z njimi marsikaj pokazati. Začnimo na začetku. V narodno-zabavni glasbi poznamo dva osnovna ritma, oziroma načina spremljave. To sta valček in polka. Polka je... Se pravi bas, vmesni bas, ki je v bistvu akord, drugi bas in spet vmesni bas akord. To je polka. Valček izgleda zelo podobno, samo da imamo dva vmesna basa, torej bas, dva vmesna akorda in drugi bas. Spet dva vmesna akorda. Se pravi... Kot ste opazili, basi so daljši, vmesni akordi pa krajši. Poleg tega lahko igramo še marsikateri drug ritem, kot recimo koračnica. Ali pa kakšni bolj počasni ritmi, ki jih najdemo recimo v dalmatinskih pesmih. Najbolj se uporabljajo osnovni trijeduri, ki jih imamo na harmoniki. Torej, če začnemo z B-jem, imamo base tukaj zgoraj, ki se delijo v dve vrste. In še skupaj z desno. Na ven je malo drugače. Če gremo v S dur, imamo tukaj. Še velikokrat uporabljamo tudi, če gremo v četrtega, ki je dostikrat v pesmih za kratek čas se uporabi. To je v mojem primeru cis. Potem poznamo tudi mol. Tukaj, kot ste opazili, imamo samo en bas. Tretjega primernega ni, sprav bas in mol. Potem pa najdemo tudi še kakšen drug dur, ki pa ni tako pogosto oziroma skoraj nikoli uporabi. To je v bistvu C, tako da za BSAS lahko tudi spremljamo C. To je bila osnova spremljena z basi, sedaj pa si pogledamo, kako lahko to nadgradimo oziroma popestrimo. Prvi način je, da skupaj z prvim basom pritisnemo hkrati še vmesni bas akord, kot v bistvu to počnejo na kitarah. Seveda v praksi tega skoraj nihče ne igra, ampak vmes lahko mogoče s tem popestrimo zadevo. Drugi način, ki je skoraj tako pomemben kot sama spremljava, pa so razni vmesni prehodi oziroma figure. Glede na to, da imamo pri basih skoraj v vseh treh durih celo lestvico, je možnosti res veliko in tako da predlagam, da si poslušate razne ansamble, kakšne prehode izvajajo in jih tudi sami poustvarite. Seveda bom pa pokazal razne primere pri samih pesmih. Torej, te se pojavljajo predvsem pri uvodih, ko nekaj zaigramo. Uporabili smo. Lahko bi tudi. In še kaj drugega, ni tako pomembno. Potem imamo prehode iz enega v drug del.
Recimo zaključimo. Ali pa ko zaključimo enkrat en del in gremo še enkrat ponavljati. In seveda na koncu pesmi. To je zelo tipičen zaključek. Tukaj pri teh figurah imamo zelo veliko različnih možnosti, vse odvisno od naše domišljije in ustreznosti. Glede na to, da imamo lestvico pri basih kombinirano z mehom ven in noter, moramo tudi pri igranju z desno roko to nekako upoštevati in vmes zamenjati meh. Mogoče ni najlažja naloga, ampak se vseeno da. Recimo nek skrajen primer prehoda bi bil pri uvodu Vse v Ribnčan. Če imamo prehod dovolj počasen, recimo, je smiselno vmes prehod zapolniti z vmesnimi basi. Če pa to hitrejše, takrat pa seveda vmes tega ne moremo narediti. Tako, base smo malo pobliže pogledali, povem pa vam samo še to, da base igrajte tako, kot vam ustreza in kot zmorete.